Loti, what the fuck? Oi, pa vun mă, ca... Da, ne mergem tot spre Dol Dobla, așa. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdrave ni v nove vlogi, kako ga? Zdaj nismo stevali 3 dni, 4 dni, zaradi tega, ker lejte kako vreme je zuna. Deževno bilo skozi, danes je pa en edini dan vmes, ko bo lepo, ampak vetrovno vreme, ampak dobro, ni panike. Nismo imeli nič kaj za vam zapokazati, se vejte kak je to. Ko je slabo vreme, se pač skrivaš notri v hiši, pa si pre televiziji cel dan, ne? Pač tak čas je tudi prije, pri Kiki Family, ne? Zdaj je jutro, ne, in Sanja si je naredila palačinke. Jaz si bom pa to lepo zavil, pa malo spice upal, ne? Zakaj ne bi malo poživel jutra, malo z pekočo omako? Namesto da bi marmelado nadal, ji bom namazal pekočo omako, pa da vidimo, kaj se bo naredilo. Začeli smo živ vlog z prankom. Gle. Zgleda kot kečap. Kaj pravite, bo dosti? Ne, še malo, še malo. Čili, čili, poznate to pekoče moka? Hudičo pekoče, ne? Samo pa lepo mi to zrolali, sančali. Dober tek, Sanja. Pa prank bolj realno zgledal. Bomo pa še dali tule zraven domačo marmaladico. Pa je to to. Sorry, Sanja. Že zanje zgodaj zjutraj. Pa zdaj, vsaj ko čakamo Sanjo, da prije vun iz kopalnice. Kaj ste vedeli, da ananas, jaz imam tako hudo rad ananase. Zdaj sem šele zvejal, da ananas dejansko ražira, ima tako neko snov notrijo kislino v sebi, da ražira ti jezik. In jaz sem alergičen v bistvu na ananase, ampak vseeno jih rad jem. Kaj se mi je pa zadnjič naredilo, da sem bolj takega zelenkastiga pojel in imel toliko tiste kisline v sebi, da mi je ražrlo jezik. Imam jaz drugač slike shranjene na telefoni razžrenega jezika, ko mi je ražrlo, ampak ne vem, če vam lahko tu na YouTube pokažem. Zdaj te slike, ker ne vem, če bi se to štelo pod self-harm, ali kaj bi se štelo, glavno ne upam pokazati. Lahko pa grete na Instagram, pa me followate, pa mi pošljete v zasebno sporočilo, pa vam pošljem komod slikico, da bote videli, da dejansko kaj mi je naredilo z jezikom. Taka mala, slastna zverinica mi je uničila jezik. Drugač pa googlajte za toti ananas, da dejansko res se to dogaja. Nih sem govoril ludekam. Kaj se mi je dejansko naredilo z ananasom, ko sem ga pojel? Dobesedno je imel tako, da bi si... Kaj lahko ješ? Kaj lahko ješ pokažem ti za sliko gor na internet, na YouTube? Ne vem če. Manj da ne. To je self-harm, to me rekao. Misliš? Au! Au, triho! Kup, zdaj sem jaz zakril. Au, pa gledam. Ko ti hec, kaj si mi da to hot sauce noter? To je domača ona, marmelada. Jo! Pa še kaj drugega, kak te bom ej. Dobro smo jo, ne te like na toti video. Kuma smo začeli z videom, pa sem si že smislil taki mini pranket. Malo uliko sem ti je dal, gledaj to. Samo nisem veš kak... Gledaj to. O, shit. Kak smela srečo. He? Zdaj sem bolj... O, shit, kak to peče. Na blizni. Da, no! Da sem bolj na začetki ugriznala. Zapančkala je, dobro jutro. Zdaj mi ja šivama v bistvu v celjem po Sanjino pukšo, puško, ker vsi vejte, kot vejte. Ker vsi kot vejte, Sanja je začela se nekaj ukvarjati z airsoftom, zadnjič konc vloga, če ste gledali, je dobila pač tisto osnovno opremo, vse pa te gremo dalje. Tako prosim, da čutim sama v sebi, da bom pustila svoj tim na cedilu, če ne več prijem, tak da moram biti. Tako da ja, gremo po puškico neko in tako osnovno, da bo te se nekaj streljala. Gle, evo, zdaj smo mi ja prišla iz trgovine, Sančoli smo kupila puškico, tolo bi se uči delat, ker tudi jaz ne znam, kupila smo pa 5,90, 1,7 džula, to sem šele zdaj videl, da je tako močna ko hodič. Svetovna puška, pikulino, mala, glih za Sanjo, ampak opasna ko hodič. Mala pa opasna, pa kolesnica. Mala pa strpjena. Tam bela kanta zran, glej. Alo ludeki, Kristjan je šel zdaj vun z Liamom, jaz sem se pa enega ful dobrega prenka spomnala. Se spomnite tisto, ko me je Kristjan nasral, da si je tatu tule gor narejo, tisti k kontra brend, ok. Na isti način ga bomo zdaj dobili. In sicer... Sfejkala bom, da sem se ustrelila.
Ok, zdaj pa kak je plan? Jaz imam tule metke, enega bom takle vzela in si ga bom probala, v bistvu, vidite kak imal je, in si bom probala narediti, kot da sem si ga vstrelila v bedro in mi ga takle pol vunglja. Kao, pač štorasta Sanja se je nablizu vstrelila in zdaj imamo pa tu nekaj make-upa. Prinesla sem malo kečapa, da bomo kao fake blood naredili, pa malo pudra, pa malo onih shadow, pa to, da bomo malo zablendirali. Zdaj imamo mi tu malo lepila in zdaj bomo to tako uglico lepo not potunkali. Upam, da si nam nohto zran zalepla. Takle, upam, da bo držalo. Takle malo zablendirala, da bo čim bolj realistično. Spodi sem pa dala ful velik lepila, evo se se vidi verjetno. Tako da bo izgledalo, kot da je pač res šel metek pod kožo, ne. Dala še malo rdeče, pa malo plave sem dala, malo sive, tako da bo izgledalo, kot da me je res šel metek pod kožo. Vidite to, oh my god, ste videli? Kaj si nor, Prav ponosna sem na sebe, dobesedno. Leto. Dobro, zdaj še pa samo počakamo, da Krisko gor prije, ker je zunaj z Liamčkom, tako da jaz bom naslepo vstrelila, pa sem začela pune dret, on me bo tako verjetno čul vun, ker tako se čuje. A few moments later. What the fuck? Pazi, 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 pazi! Pod kožo ti je šlo. Ja, kak ti zdaj ne naredim? Ne, ne stiskaj! Ja, kak ne, da če ta gre, vun zdaj vzede, se ne zagumi, Sanja, what the fuck? Daj odmikni roko, daj odmikni roko. Ne, ja pogledaj, ja pogledaj. Čaki, po robček grem, robček mora mi vzeti, pa če ne more ti, kaj si nora, robček ti moram vzeti. Slabo mi je, slabo mi je. Če si ti pravila do te, pogled. To si dostaš. Si vija to? Si vija to ti masterpiece, ha? Ne, jansko je nje uspelo to namekapirat. Ko? Ja vem, ja, tu jaz. Ko? Tu jaz sem presenečena, ampak... Loti, what the fuck? Oj, pa vun moj, kako? Z lepilom sem šla spodaj. Ne vem, čim to sploh dol dobila še. Kaj je to? Kaj si te dala, da je tako lepljivo? Le to? Ja ni. Ko prava koža? Lepilo je spodaj. Lepilo je spodaj, viš. Pa make-up, pač pa kečap je. Ludi, če pa tole zdaj ni, alo. Dejansko. Tole si pa zasluži. Vsak mora zdaj stisnet en like. Alo, jaz sem dejansko mislil, da je to, da je šlo pod kožo. Ker nedolgo nazaj smo se še menila, da je Sanja dejansko ful močno pištolo si kupila. Ker je 1.7 džula, glede. To dejansko, če se nablizu ustreliš, gre pod kožo. To smo se menila, ker smo se hecala, da se bo ona ustrelila v nogo, pa bi šlo pod kožo. In zdaj jaz nes mislil, bom rabil kaki mozolček von stisnet, ne. Holy shish, like this video, oh my god, to me je pa dobro dobila. Takle, zdaj pa je question time, answering time. V glavnem ima na Instagram Christian Grill, sem dal post gor, zdaj če nema followaš, moraš iti followat, ker zdaj vaša vprašanja bodo na YouTube video. To, kar ste si vsi želeli, pa še omenjeni bote. Ampak preko začnemo. Kiki Family majce, kratke majce, lejte to kot konfi, to je prav dizajnerska Kiki Family majca, ite na kikifamily.shop, vzemi si svojo, ker so čisto nove, sveže, fresh, iz pečice, to moraš me. Gremo zdaj, brat, vaša vprašanja. Koliko otrok si želita imeti? Pika poka 14 je to vprašal, ali proprašala. Dva. Nič več. Sanja reka nič. Pulover, Kiki Family, Nič več, nič več. Nič več. Pa bi še bral ti bratec ali pa sestrico. Nič več, nič več. Nič več. Loti, bratnikar, se bosta poročila, ja se bom, ampak enkrat v predani prihodnosti. Daj, dragi šport, vete, kak je to, ne, paru si sedži, gledaj, zdi, tako pa to prije uživancija, pa tak naprej. Eni pač dajo to v prednost, mi pa tega ne damo prednost. Ona bi si pa tako rada, še ne zdi, da si ko me je zagledala in si laufala, za menoj pa bi si že parstan si bi klačila, tako gor. Zaradika 07 je vprašala. Bi raja vzela rdečo tableto in bila stara 50 let in imela 50 milijonov evrov,
ali modro tableto in bila stara 10 let z vsem svojim znanjem, ki ga imata. 50 let, da bi pol si dal duška, kot bi si dal tisti zadnji 30 let, kaj bi še imel. Mislim, da bi izgubil 50 milijonov evrov. Žiga, Bobby 09. Je vprašal, če se Liam pa Lukas razumeta. Liam, se razumeš za bratecom? Ja. Ja, rada se mata, ful cakata se. Liam koma čaka, da se bo Lukas z njim špilo. Lukas pa koma čaka, da bo shodil, ker se vidi, na fati se mu vidi, da se bi on trudil, pa bi rad za bratecom splazil, pa mu ne še gre. Se prav jezi, ampak uživata, skup se rada igrata. Liam skos hodi k Lukasu, pa mu tiši igrače, da se komunicirata, da se igrata, pa mu kažeta. To pa tak ali tak. Struša Dominik, koliko let je stara Kristjanova mama? Jaz mislim, da vem, zakaj si to vprašal, zato ker moja mama vedno hoji na streame na trovo. Evo, čekirik še ne ve, ta moja mama vedno prije pomtala mane. 47 je stara, zdaj bo 48, tako da... Ja, jaz upam, da smo vam odgovorili na vprašanja. Če še imate kakakoli vprašanja, idite followat Kristjan Grill na Instagram. In Juji Rauš. Tudi na Instagram. To ni se vidimo, hvala, da ste bili na našem vlogi. Vidimo se krk malo. Do takrat pa Kiki Family vas morat. Čau! Kiki Family, tika šo! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over